Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. V tokratni oddaji Posavje na dlani gostimo mladega pianista Primoža Urbanča, ki je kljub mladosti nanizal vrsto uspehov doma in na tujem. V Posavskem muzeju Brežice pa na kulturni dan pripravlja dobrodelni celodnevni koncert. Lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli v našem studiju. Torej, pripravljate celodnevni dobrodelni koncert v Posavskem muzeju Brežice. Kaj torej čaka obiskovalce? Obiskovalce čaka en zelo lep program, ki bo trajal približno 8 ur. Začeli bomo ob 13. uri. Program je v bistvu namenjen res skoraj vsem gledalcem in poslušalcem, da v tistem momentu, ko sem se odločil, da bom to dejansko naredil, sem rekel, treba je ljudem podati nekaj, no. In na meni je bil res takšen, da sem rekel, ok, tudi potni stroškov si ne bomo vzeli ničesar, ampak bomo naredili en mini festival. Glasbo, katero bomo igrali, je v bistvu od baroka do krstnih izvedb, torej imamo eno krstno izvedbo, violinista Andrej Kopač bo igral krstno izvedbo. In denar gre seveda v dobrodelne namene. Torej, gre za dobrodelni koncert, komu bodo namenjena ta sredstva? Sredstva bodo namenjena ustanovi za pomoč otrokom z rakom in s krvnimi boleznimi na Bohoričevi 20 v Ljubljani. A ne? Včeraj sem videl njihove prostore, sem se pogovarjal z gospo Barbaro, mislim, da je Faganel, tako, ki je doktorica tam in podpredsednica. Tako da ja, to je to. Koga ste vse povabili k sodelovanju? Enega sodelujočega ste sicer že omenili. Ja, povabil sem prijatelje in kolege, ki vem, da so vrhunski ustvarjalci na naših tleh in v tujini. Katja Melnikov, čelistka, Andrej Kopač, violinist. Potem prihaja iz Švice in iz Italije prihaja Sara Francini, prijateljica moja. Potem mojega bivšega profesora klavirja Vladimirja Mlinariča. Potem imamo na sporedu trio in jaz. Tako da ja, je dovolj sodelujočih. No, z gosti, ki bodo nastopili na koncertu, tudi sicer sodelujete, omenili ste profesorja Vladimira Mlinariča, on je bil vaš profesor in mentor tudi na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Z njim pa ste leta 2013 tudi nastopili kot študent tedaj še, ne? Ja, mi dva, tako bom rekel, no. Jaz sem v bistvu bil pri njemu že na konzervatoriju. In v momentu, ko sem se mogel odločiti, ali bi spremenil profesora ali ne, sva tako dobro sodelovala, da sem rekel, ne, bom še pri njemu na faksu ostal. In moram reči, da sem zelo vesel, da sem pri njemu ostal takrat. No. Mislim, tako nekako mi je kot drugi oče, mi je kasnej postal zelo dober prijatelj in sodelujeva zelo, zelo pogosto, no, tako bom rekel. In se slišiva in še vedno me pokliče v Švico in če je vse v redu, tako da je res, res super, super profesor. Sicer ste leta 2013 tudi nastopila na skupnem koncertu, kako je bilo takrat? Super, super. Mislim, da je bil koncert poimenovan študent profesora, ne? In sem bil takrat prvi študent iz njegove klase, kot bi lahko temu rekel. Koncert je bil veliki, velik, velik uspeh, no. Tako in program, ki so ga igrala, je bil zelo, zelo, zelo težak, no, takrat za tista leta, vem, da sem se res pregaral, da sem prišel do nekega nivoja, no, da sem lahko z njim igral takrat. No, ampak nastop profesorja in študenta je pa sicer prej izjema kot pa pravilo. Ja, ne vem, če bi jih temu tako rekel, no. Lepo se sliši, tako bom rekel, ampak ne vem, meni je bilo včasno kot študentu v tistih časih. Kako pa sodelujete z ostalimi nastopajočimi? Imate tudi, omenili ste, da ste tudi prijatelji, ampak to sodelovanje med zanima. Ja, s Katjo Melnikov so igrala skupaj na Akademiji. Igrala so v Unionski dvorani v Križankah na festivalu. Andreja poznam iz orkestra ter kot odličnega violinista, študiral v tujini. Posnel je, mislim, da že 2 ali 3 plošče z slovenskimi skladatelji. Potem trio je zelo poznan, a ne? Gospa pianistka je študirala pri najboljših pianistih, Vladimir isto. Potem pa imamo še Simono Džonlič, a ne, ki je tudi diplomirala pri Vladimirju Mlinariču. In Mihael je pa prav tako, Mitejov je pa prav tako v Švici, v Cirihu, tako da
Imava kasneje 23. v filharmoniji recitala, ne, v mali dvorani. Tako da je super, kar se programa tiče, da lahko igramo že tukaj, ne zdaj. Leta 2014 ste z odliko diplomirali na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Trenutno ste podiplomski študent oziroma ste študij že zaključili oziroma ga zaključujete na Visoki šoli za umetnost v Cirihu, kot ste omenili. V Švici kako pravzaprav poteka oziroma je potekal ta študij? Študij je v Švici veliko bolj usmerjen kot program v solističnih vodah. Torej, igra se veliko več. Programa se mora narediti veliko več kot pri nas. Jaz sem namreč diplomiral po starem sistemu, ne? Tako da smo mogli narediti nekako veliko več ostalih predmetov od sociologije, filozofije in tako dalje. Pri njih je pa usmerjeno dejansko na izvedbo, ne? Torej imaš faks ti poda, kaj se od vas pričakuje, rečemo od mene. In potem preprosto moraš po njihovih pravilih res delati in imeti ogromen koncertov pri njih za podpisi, kje si imel koncert in tako dalje. Tako da so razlike. Ampak moram reči pa, človek pričakuje, ko gre v tujino, ne, da zdaj bo nek big boom, ampak če sem odkrit, imamo mi zelo, zelo dobro fakulteto tukaj. Ampak vseeno, kakšni so pogoji recimo na tej visoki šoli v Cirihu? Pogoji so veliko boljši kot pri nas, ker država podpira umetnost veliko boljši kot pri nas. Ne? Oni so pravkar postavili novo akademijo za umetnost, v katero so dali 480 milijonov frankov, a ne? Tako da je stavba kompletno nova. Rečemo kot pianista, ne? Mi šola nekako poda ključe z mojo učilnico, kjer lahko vadim. Ne? Če seveda hodim po tekmovanjih. Če ne hodiš po tekmovanjih, a ne, in res ne garaš, potem ti šola tega ne da. Kako pa je s sodelovanjem z drugimi glasbeniki? Ali imate zdaj v tem primeru vrata bolj odprta v svet? Ja, v svet se vrata, mislim, meni nekako bom tako rekel, jaz, ko sem šel v New York, takrat so se meni bolj vrata odprla, no, v ta višji svet umetnosti, a ne, tudi. Ampak moram pa reči, da potegne pa to za sabo zelo, zelo veliko dela. Tako. Sicer pa ste v času študija prejeli številne nagrade na domačih in na tujih tekmovanjih, pa morda, če jih nekaj naštejete? Ja, nazadnje, ko sem šel na tekmovanje, je bilo v Nemčijo, to je Clara Schumann Baden-Baden, a ne? Takrat sem dobil prvo nagrado, no. Prej dve leti nekako nisem hodil in tudi sedaj sem šel v Cirihu na Mozartovo tekmovanje. No. Ampak se zdaj pripravljam za svetovno 2018 za Gezo Amdo, a ne, z enim ogromnim programom, kjer se zahteva res, res veliko. Tako da čakamo, ne. Do 2018 bomo še zelo, zelo veliko vadili, no. Potem pa tudi, če gremo pokoj, ampak tako nekako sem si rekel, da bo to moje zadnjo veliko tekmovanje na najvišjem nivoju. No. Sodelovali ste še na nekaterih drugih tekmovanjih v Zagrebu, v Bologni, tudi v Trstu? Ja, lahko menim, da v Trstu je bilo tekmovanje zelo lepo, no. Zelo lepo so angažirali čisto vse. In je bil kar en majhen šok takrat, kot smo zmagali no, s trijom s Tanjo Sonc, ki je zelo poznata slovenska violinistka na visokem nivoju in Bernardom Bricanjem. V Bologni, mislim, da je to tekmovanje bilo že zelo, zelo dolgo nazaj. No. Se moram zahvaliti, sem bil v zadnjem letu, ko sem bil še v nižji glasbeni šoli, v Krškem tukaj, no, pod Branimirjem Biliškom, kot odličnim pedagogom, res odličnim pedagogom. Kako so sicer videti svetovna merila na tovrstnih tekmovanjih? Tako, lahko povem za Gezo Amdo, na katero se prijavljam. Potreboval sem, oziroma bom, no, do 2018, 3,5 leta priprav. Tako, pripravi se približno 8 ur programa, vključuje 4 etape. V prvi etapi pošleš DVD, a ne, z svojo igro in potem izberejo iz celega sveta 30 pianistov, ki bodo dovolj dobri, da pridejo v drugo etapo. V drugi etapi te čaka 5 ur programa, ki ga oni, oziroma oni ga postavijo eno leto prej, od pol leta do enega leta prej, a ne.
In potem en dan pred tekmovanjem, preden se začne, te pokličejo in povejo, kaj od teh 5 ur boš igral. Tako da pripravljati moraš vse, a ne? Če si zopet dovolj dober, greš v tretjo etapo, v kateri igraš ponavadi kvintet, ali Dvoržak, ali Schumann, ali kvartet, Brahms. Ter obvezan je v tem primeru Mozartov koncert z orkestrom, torej že igraš z orkestrom. Ne? V zadnji etapi, zopet, če si dovolj dober, oni so tako zelo naredili, da imaš 2 koncerta, katera moraš res znati. A ne? In potem, oziroma dobiš, kot bi rekel, neko šalčko z papirčki in potem vlečeš eno teh 2 koncertov, ki si jih pripravil, tako da tudi pol ure prej. V bistvu nimaš nobenih prob z orkestrom, ni česar, postavljen si na oder in nekako moraš preživeti, a ne? Tako da je kar stresno, na eno zelo veliko tekmovanje. Ja. Kakšna je pa konkurenca? Konkurenca je zelo na visokem nivoju. Pridejo pianisti iz celega sveta. Pred 3 leti tekmovanje je tako veliko, da je na vsake 3 leta. Ne? Ni vsako leto. In, res organizirajo igrač za tonhale, orkestrom in vse na visokem nivoju. Je tudi na nacionalni televiziji. A ne? Tekmovanje spremlja cela Švica in pol sveta. Pred 3 leti je zmagal iz Giuliarda, en zelo dober pianist. Tako da ja, iz celega sveta pride. 2. nagrado je dobila Kitajka, 3. nagrado pa mislim, da je Nizozemec, ampak nisem siguran. Tako da ja. Kako pa potekajo priprave na tovrstna tekmovanja? Koliko časa pravzaprav? Skozi kakšen proces grete? Proces je takšen, da v bistvu ti kot pianista ne moreš pridobiti nov program. Seveda zdaj smo v leti ko študiramo, torej moj profesor je izjavil, da se daje čas, da imaš čim več programa, da se naučiš čim več programa, a ne, in čim težjega programa. In potem čez leta, a ne, obdeluješ program, a ne, dokler ne prideš do teh 8 ur, a ne. Sedaj jaz sem si nekako zadal cilj, da 1 leto pred tekmovanjem imam cel program postavljen, torej 3 koncerte, 5 ur programa. Potem pa, hvala Bogu, na naši šoli imamo psihologe glasbene, ki te usmerijo tako kot športni, a ne? Te usmeri in potem imaš koncerte samo pred njimi in pred publiko, ki jo on pokliče, a ne? In te usmerja, in kje je problem, a ne? Zakaj si živčen, kje in kje lahko to popraviš preko psihologije. Tako da te res usmerjajo v solističen repertoar. Kaj pa slogovno oziroma kaj je treba pripraviti vse za takšen koncert? Za takšen koncert je treba pripraviti čisto vse. Začne se pri renesansi do sedaj, torej iz vsakega obdobja eno veliko delo. Torej, jaz bom igral Scarlatio Fantango po vsej verjetnosti, potem pride tokata od Baha, potem Beethovenovo sonato, Mozartovo sonato, Haydnovo sonato, Liszt sonato, Ravel Gaspard, za Mozart koncert še ne vem, potem pa sem siguren za 2 koncerta imam že izbrana, Brahms prvi ter Prokofjev drugi koncert in kvinteto Dvoržaka. Manjka mi pa še ene 40 minut solističnega programa, tako da zdaj po tem koncertu 8. primem pa nove stvari v roke in se res že veselim. Kako pa sicer gledajo na pianiste v tujini? Tako, pri nas nimamo kulture takšne, da se otroke pelje na klasične koncerte, ne? In po eni strani ni te kulture zaradi tega, ker tudi koncertov ni. Ne? Oni imajo pa nekako tako to postavljen, da se otroke od malega navaja na klasično glasbo, torej otroci 3-4 let, tudi v vrtcih imajo tako postavljeno, da imajo na vsake 2 meseca grejo na klasičen koncert in pride nek pianist, a ne? Oziroma iz fakultet, In tako dalje. In potem se otroke lepo navaja, ne, tudi peljo jih v opero. Tako da te stvari imajo res, res lepo poštimane. No. Kako pa potem gledajo na vas kot na pianista? Ja, delo pianista je cenjeno in moram reči, no, da kar je neverjetno, da zelo veliko nas študentov, bi rekel, na črno učimo. No. Tako, zdaj jaz, na primer, nimam zdaj nobenega, imel sem 1 leto, 2, ampak sem pol videl, da mi nekako ne bo šlo skupaj s faksom, ker sem imel čist preveč, a ne. Ja, tako da na to gledajo zelo lepo, no.
Pianistov je malo več tudi, no, zaradi tega, ker se tudi delo plača vse posodne. Naprimer, pri njih je tudi tako, da če igraš v cerkvi, a ne, oni imajo to kulturo, da v cerkvi igra pianist. In ne samo na orgle, ampak tudi na klavir. A ne. In potem si, če končaš fakulteto in učiš v nižji glasbeni šoli, rečemo, ne, imaš lahko zaposlitev 20% v cerkvi, kar pomeni, da te cerkev plača, da ti prideš v nedelo, k imaš igrati. Tako da imajo to res lepo postavljeno in je to kulturno narejeno, da res ljudje vejo, da je to delo, a ne, da jaz kot 8 ur vadem, je glih tako kot nekdo, ki 8 ur nekje druge dela, ne, in da tist, kar dobim od koncerta, je moja mesečna plača, tako rekoč. Ne. Tako da to imajo res lepo. No. Leta 2010 ste sicer prejeli Prešernovo nagrado, za katero delo? Prejel sem za izvedbo Georgia Cramba, Music for Summer Evening. To je eno zelo kompleksno delo, napisano za 2 klavirja in tokala ameriškega skladatelja. Izvedli smo jo v filharmoniji, v veliki dvorani. Sicer ste se pa izpopolnjevali tudi pri nekaterih priznanih pianistih. Kako je potekalo to izobraževanje oziroma izpopolnjevanje? Ja, ponavadi kot pianista, ne, imaš 2 možnosti. Ali pri nekomu študiraš, ker mi imamo za razliko od drugih fakultet glavni predmet, kot naprimer klavira, ne, je 1:1. Torej dejansko, kar se tiče pedagogike, jaz moram kot študent profesorja sprejeti v vseh njegovih pogledih. Torej, ne samo v tem, kako klavir igra, ampak tudi kakšen je kot karakter. Kako deluje v svojem svetu, v personalnem svetu. A ne? Ta druga varianta je pa, da greš na, kot bi rekel, poletno šolo. A ne? Torej, imaš pianista in pripraviš program, in potem s tistim določenim pianistom delata ta program 1 teden, 10 dni, 14 dni, tako da je čisto odvisno. S katerimi od teh priznanih pianistov ste sodelovali? Iz Juilliarda Beda Kamplinski, George McDonald, potem v Švici z Emanuelom Maxom, pri nas z Jasminko Stančul, kot sem bil še otrok, ampak to se ne spomnim niti, če sem čisto odkrit. Tako da ja. Je morda kateri od teh naštetih tudi vaš vzornik oziroma po kom se zgledujete? Ja, tako bom rekel, no, za zgled. Ja, men osebno za zgled je Horovica, ne. Ima posebno barvo tona klavirja in je umetnost, kaj s klavirjem počne, no. Ter Rubinštajn. Kako so si ti pianisti, s katerimi ste sodelovali, različni, recimo? Različni so po karakterju in izkot prehajajo. Ne? Torej, vsak od teh ljudi je iz totalno drugačnih kultur. Ne? Torej, recimo, ne? Ko sem bil na Juilliardu v New Yorku in sem imel uro z Vedo Kamplinski, ki je profesorca Juje Van, ki je zdaj zelo, zelo slavna. Ne? Lahko rečem odkrito, da ura mi je bila ena najslabših pianističnih ur, kaj sem jih v življenju imel. Kaj ti prišla je in potem je rekla, ja, veste, imate lep ton in tako, in sem rekel, hvala lepa. In potem je rekla, no, sedaj pa bote ponavljal za mano 1 uro in pol. Ne? In potem je obračala strani, jaz sem igral, ona je igrala, ja, hvala, hvala. A ne, ampak mene kot pianista naprimer bolj zanima, kaj moram jaz svojo roko narediti, da dobim določeno barvo, določen ton ven, ne? Torej, da lahko potem to znanje jaz podajam sam sebi naprej v druge skladbe. Ne? Če tam ponavljaš kot neka papiga, od tega, mislim, nima nobeden nič. Ne? In potem sem šel k drugemu profesorju, k McDonaldu, ja, moram reči, sijajno, mislim, to je strašen filozof, strašna glava, mislim, res ena najboljših ur. No? Razlike so res velike zaradi tega, ker grejo vsi iz drugih šol. Ne? In zdaj, ko se je klavir tako razširil, ne, konc koncev je znanstveno dokazano, ne, kak naj bi bilo zdaj, da vsi evropski in svetovni pianisti izhajajo iz Černija. Ne? Torej, v bistvu nekak na koncu pride stičišče je Černi, to je takoj po Beethovnu, ko se je klavir res začel širiti kot inštrument. Ampak potem so Rusi naredili svojo šolo, Francozi svojo šolo, Nemci svojo šolo, kasneje Američani svojo šolo, tako da in sedaj Japonci čisto svojo šolo, tako da se zdaj nekako med sabo tepijo, vsak ima svojo, eni preferirajo legato, eni staccato, oblika roke, kako igraš. Ne? Jaz kot pianist sem najprej sem bil pri Branimirju, ne? Se mi nekako zdi bolj
italijanska šola. No. Potem sem šel k Vladimirju Mlinariču, ki je, bi rekel, res nemška šola, obtipki, okrogli prsti, a ne, vse elegantno. Sedaj sem pa pri profesorju, ki je, ima totalno francosko šolo. A ne. Prsti ravni, a ne, igraš se z zrakom, torej ne, odkot moraš, da je gib čim bolj naraven, da dobiš določen forte in potem računaš, kakšen je gib v odmiku z klaviaturo. No. Tako da je čisto drugo. Katera šola vam je najbližja? Bom rekel, da sedaj francoska. Ja, res me je spremenil tudi držo, kako se do klavirja obnašati, no? Ker naj bi bil v določeni distanci z njima, ne, kot partner. Kakšna specifična znanja ste odnesli, no? Če tako rečem, od teh posameznih profesorjev, ki sva jih omenila? Bom rekel, da od Branimirja sem dobil to, da lahko odigram čisto vse. Tako da postavil mi je roko fenomenalno, res. Potem sem dobil od gospoda Mlinariča nekak fino tehniko, a ne, in en lep ton. Sedaj, kar pa dobivam od mnoga profesorja, a ne, je pa nekak to linijo in to barvo, ta filozofski in arhitekturen pogled do umetnosti, a ne, to širso perspektivo, ne, ne smem pozabiti od gospe profesor Jasmike Stančula, ne, ki je zelo vplivala name, sva bila skupaj zelo, zelo kratek čas, ampak nekako mi je podala, kako bi temu rekel, samozavest in da sem to, kar sem, ne, zraven klavire, da se ne skrivam za svojim tonom, ampak preprost igram tako, kot mi dovoljuje moje telo in moja roka. Ne. Samozavest pa je zelo pomembna pri izvajalcih, kaj ne? Ja, je, ja, ampak mislim, zanimivo je, da mislim, da večina pianistov, ki jih jaz poznam, da smo nekako po karakterju, vse smo zelo zgovorni, ampak kar se tiče tega, pa zelo, zelo srmežljivi. Ker ko greš na odr, si namreč nak, ne. Tako. Svojo glasbeno pot ste sicer začeli v Krškem. Je bil klavir tedaj vaša prva izbira? Ja, od nekdaj, ampak najprej je bil problem, moji starši niso bili točno sigurni, ali bi jaz to res rad počel, tako da se je mogli mačkom počakati. Ampak ja, na koncu se moram zahvaliti naši profesorici glasbe iz osnovne šole Leskovec, da je moje starše potisnilo v kost in da je prišla k nam domov in je rekla, prosim, dejte otroka v glasbeno šolo. In res se moram zahvaliti profesorju Branimirju Bilišku iz Krškega, da mi je ustvaril neko določeno roko in tehniko, ki deluje, no, na nekem področju. Kdaj ste začeli z osnovnim? Začel sem pri 9 letih, tako da v bistvu mal bolj pozno. Ampak potem so šle stvari zelo, zelo hitro. Kdaj ste pa vedeli, da je klavir tisto, kar si želite, oziroma igranje klavira tisto, kar si želite početi? Pri 12, 13 letih. Potem, ko sem šel na konzervatorij, sem imel rahlo krizo, ker sem dobil najprej enega starejšega profesorja, ne. In sem v bistvu skoraj pustil vse in sem rekel, no, bom šel pa arhitekturo študirati. Ja, ampak potem je prišel Vladimir Mlinarič do mene in nekako smo se skonektali. No, igrate sicer resno klasično glasbo. Ja. Kakšno pa je vaše mnenje o preigravanju različnih pop uspešnic in sodobne glasbe oziroma ustvarjanju sodobne glasbe na inštrumentih, ki nekako veljajo za klasične? Tukaj mislim predvsem na vaš komentar o delu, recimo duatu čelos in ostalih glasbenikov, ki preigravajo to vrstne zvrsti. Jaz mislim, da je to super. Mislim, da je tudi narobo, da pojmujemo klasično glasbo kot klasično. Jaz mislim, da je to stara glasba, ne? To je glasba prejšnjih stoletij in zdaj smo v 21. stoletju in Mozart v bistvu je v današnjem svetu, ne vem, Rihanna, rečemo, ne? In ljudje poslušajo njo, a ne? Mozarta ne več, ker svet je drugačne, filozofije so drugačne, svet je bolj demokratičen in že pojmovanje klasične, mislim, da je čisto narobe. Tako da ja, jaz zelo za, no? Zelo, zelo za. Ste se tudi sami preizkusili v tovrstnem preigravanju, recimo na klavirju? Mislim, ja, lahko improviziram in ponovadi s prijatelji imamo kakšne igre, no, in imamo klavir in karaoke v živo, ampak to je pa tudi to.
Sicer pa veliko nastopate, tako doma kot tudi v tujini, na različnih koncertih, na različnih gostovanjih. Bi morda katerega od nastopov še posebej radi oziroma želeli poudariti? Ja, zelo ponosen sem na izvedbo petovnega koncerta v Filharmoniji slovenski, potem igranju v Empire State Buildingu v New Yorku ter v veliki dvorani v Cirihu. Tako. No, poleg študije in številnih nastopov tudi poučujete? Ja, poučeval sem, sedaj ne več, zaradi tega, ker je v Švici prepovedano zraven faksa delati, ne? Torej, če si kot solist, kot pianist, je prepoved česarkoli drugega kot igranje klavirja. Ja, ampak učil sem na konzervatoriju za glasbo in balet v Ljubljani, no? Tako, leto pa pol. Kako je danes priljubljenostjo klavirja med mladimi? Je po vašem mnenju? Zanimivo, če dalje več. Ljudje se zanimajo, mislim, največji trg kot profesor je v Aziji, no, za enkrat. Kaj pa pri nas, recimo skozi leta? Je trend upadal? V kakšnem? Po Galusovi krivulji je kot kosinusova linija, tako da eno leto imaš malo več, eno leto malo manj. Kakšni so vaši načrti za letošnje leto? Kje boste nastopali? Ali se boste še udeležili kakšnih tekmovanj? Nekaj ste že omenili sicer za 2018? Tako, sedaj priprave so za 2018, tako da grem samo še na Chopinovo tekmovanje v Cirihu in tekmovanje za moderno glasbo, ki je tudi v Cirihu. Tako, kje pa se vidite v bodoče kot solist ali morda v kakšnem priznanem orkestru? Jaz osebno se vidim kot profesor za koncerti. Res si želim postati profesor na višji ravni, zaradi tega tudi grem na vsa tekmovanja. Ne? Če si želiš biti profesor na konzervatoriju, eni višji stopni, potrebuješ določene papirje. Tako da, ja. Ker se trenutno izobražujete v Švici, ali želite tam ostati oziroma se želite kje drugje živeti še? Ali želite nazaj v Slovenijo? Ne vem. Res ne vem. Sem se že zanimal za doktorske študije na Yaleu in v Ameriki, ampak sedaj, kot sem opisal še nov magisterski študij v Cirihu zopet, a ne, sem rekel, da bom pustil vrata odprta in kam me bo svet odpeljal. No, najin pogovor se počasi bliža k koncu, zato za konec morda le še povabilo na koncert, ki bo 8. februarja v Posavskem muzeju Brežice. Pa kar izvolite. Pozdravljeni. Ljudje naprošam, da pridejo na koncert, ki ga bomo ustvarili 8. In zelo je pomembno zaradi tega, ker bomo vsi dali nekaj malega v svet in v Slovenijo za ljudi, ki niso tako srečni, kar se zdravje tiče, kot smo mi. Tako da ja, je res vabo ljudi, da pridejo. No. No, temu povabilu se pridružujemo tudi mi in s tem povabilom tudi zaključujemo današnjo oddajo. Primož Urbanč, zahvaljujem se vam za obisk v studiju in za tale pogovor. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa le še hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.